Recimo, v povezavi s tem jaz vem, da imate zelo dobro izdelano teorijo o komediji, ne? Da je to tragedija gledana v rit. In, ja, ker se s smehom ne sproščajo tudi hormoni zadovoljstva pa sreče, je najbrž večja možnost, da pride sporočilo do gledalcev pri komediji kot pri tragediji, prek smeha. Ja, zdaj si lično malo provokativna do mene. Tako, prvo ko prvo, zdaj, če rečete, je ena zelo dobra teorija komedije to, da je tragedija gledana v rit, me malo nerodno, ne vidim zdaj tu en velik umski dosežek v tem stavku, je nekaj drugega. Je bil povsod na naslovnicah. Ja, vem, zato, ker je najbolj tako beso, sem rekel, in potem se vidi, da novinari, taki ko so. V bistvu lepše je tista, da je tragedija komedija plus čas. Namreč, bolj ko si star, bolj ko je konc blizu, bliže, no, skratka, ni blizu, da je upamo, ampak bolj se ti stvar ne zdi več tako za prmeduš, tako za ubit, za vse za se razpijati, ma se začne počasi nasmihati. Zmerom pravim, da je tudi stvar komedije, dobri komedijanti so moč starejši. Ti moraš res poznati življenje dobro, da se mu tudi večkrat, mislim, večkrat situacije, da se jim lahko potem nasmehneš, ker rečeš, aha, to je že to. Tako ko je moj cimer v Ljubljani imel strašno srečo, ker je sanjal, da pada v prepad, je on prezente sploh ni bilo strah, ker že v sanjah si je govoril, to padam, na koncu se mu zbudil. In mislim, kakšno sanje imaš tu, kakšno moro imaš, če veš, da se samo sanjaš. Ja, pa je tako. To je mogoče tudi marsikdaj sreča pri izkušnjah, pri starosti, da veš, da te reči, ki se jih v mladosti grozno bojiš, imaš ogromno šans, da boš preživel. In tle potem dela vse skupaj stvar komično. Začneš gledati bolj na te stvari tako, da se rečeš, čakaj, vse smo res ljudje neumni. Začne se vse govorimo, začne se to, ne. Je pa po drugi strani, ja, to, kar si rekla, da pride sporočilo, prvo, ko se zmenimo umetnost, sporočilo, to, ne vem, slavisti imajo to teorijo, da kaj je hotel umetnik s tem povedati in jaz zmeraj sem govoril v osnovni šoli, ki pa strelje ni povedal, če je to povedal, porka mizerija. Zakaj ni šlo delati na pošto, bi šlo sporočilo takoj, ne? Ampak ni, umetnost ne daje sporočila. Umetnost ni, da bi sporočala, umetnost je tle, da te zapelje, da ti govori preko čustev, da ti zleze pod kožo, da deluje prav drugače, kot deluje sporočila. Ni dovolj, da ti nekomu nekaj poveš, ni dovolj, da mu daš odgovor, ne smeš mu dati odgovor. Če gre človek v dobro predstavo gledati z enim vprašanjem nad glavo, ven iz dvorane mora priti s 5 vprašanji. Zdaj komedija seveda je pri tem malo podla. Zdaj, če ti gledaš dramo, ti že vidiš takoj problem, vidiš takoj to, kje je konflikt, kaj je tematika, kaj je groza, kaj je človek, kaj je to in super, ampak takoj že pogruntaš, o čem moraš razmišljati. Zdaj, če je komedija res podla narejena, je tako, da se zabavaš cel večer grozno. In se smeješ in prav komedijanti dell'arte niso imeli nobenih zadržkov. To so bile smrti, so bile uboji, vse sorte, ljudje so se režali. Ko so šli domov, čez nekaj cajta se še malo smihali, drugo jutro, čakaj, na čemu sem se jaz smejal? O moj ti Bog. Kakšen trn sem jaz požrl, da mi zdaj prav po črevih trga levo in desno. In z komedijo moraš biti previden. Lahko je hitro
sama sebi namen. To so dosti krat učitelji komedijantom dell'arte. Je pa zanimivo sredstvo. Nikoli pa nisem trdil, da je bolj učinkovita kot drama. Prej obratno, ima ogromno hendikepov ravno zaradi tega, ker je tako blizu ljudem. No? Tako, jo radi imajo. Včasih se mi zdi, da kulturniki gledajo, ta visoki kulturniki, gledajo konkurs pornografije. Ni, dače tega, je zelo plemenita stvar. Prej o sporočilu, to bi bila v redu debata, če bi nas bilo še več. Ne, se ni zagotovil. To bi bila huda. Ne, nisem govoril. Dače tega, samo... Ne, sej, jasno, da so sporočila in jasno, da samo malo sem včasih alergičen, ker se potem zelo enostavno pokažejo stvari, vse drugače, ne moč otrokom razložiti, sej je treba povedati, kaj morajo videti v nečem, kar niti ne preberejo. Ne, sej, to je absolutno mi jasno in klasika, še posebej slovenska, je tisto, kar se vsak trdi, da je prebral in ni. Ne, to je definicija klasike. Oziroma bi rad prebral, pa ni. Tudi mi, moram reči, imamo, tem drugič, imam drugič. Dajmo naprej, da ne bomo predolgi. Da ne bomo predolgi, če dijaki ne bodo znali v besedilu poiskati sporočila, rečemo, ne pogledajo tale posnetek, pa bodo dobili to. Ne, to je kontraproduktivno, ne. Ampak recimo zdaj, ko se že tako smejeva in hecava, še en stereotip o komedijantih, da so v zasebnem življenju pravo nasprotje, pogostokrat žalostni, da so v življenju že marsikaj hudega preživeli. In če sledim temu, bi vas vprašala, kaj pa je vas v življenju najbolj prizadelo, zaznamovalo, morda razočaralo in ste potem tudi to prenesli v besedila, v predstavah in ne nazadnje v glasbi? To zdaj, da bi prav direktno stvari prenašal, ni. To je treba, dostikrat rečem, prespati, preživeti. In pri komediji je pomembno tudi to, da čas mine med enim in drugim. Je pa seveda kot vsaka druga tematika, mislim, kot vsaka druga komedija, je tematika in to je tudi tisto, kar mene najbolj razjezi zmerom pri ljudeh in kar me prizadene, je neizmerna človeška neumnost. Prav žaljiva, kratkovidna, sebična, to ne govorim zastonj, da je to za mene 8. smrtni greh, ki povzroča vseh 7 ostalih, ki je vir vseh 7 ostalih. In to je tudi tematika komedije. Zdaj, neumnost ima pa neizmerno veliko, neizmerno dosti oblik. In vse so vredne obdelave, vse so vredne obravnave. Da bi o osebnih svojih travmah govoril dostikrat, vedno samo takrat, ko mislim, da lahko ta osebna travma še komu drugemu kaj pomeni. Oziroma, da je, drugače pa ne, ki moraš biti tudi selektiven. V ustvarjanju definitivno ni psihoanalitični kavč. To je trdo delo kot vsako drugo, ampak trdo, res trdo.